Ribičičem, Školčem, Žakljem in še nekaterim. In v bistvu so se pogovarjali, kako narediti zamenjavo vlade pred 25. oziroma pred 26. junij. Takrat so razmišljali, kako pač doseč, da je na Demosovih strank ali razpade, ali da jo potegnejo s koalicijo, vlada bi izgubila večino, vložijo pač nezaupnico in izvolijo drugo in ne bilo nič od osamosvojitve. Tega pogovora ni nihče zanikal, ko je ta knjiga išla. Pravzaprav v Sloveniji ni bila nikoli na prodaj. Samo na neki spletni strani, mislim, da je še objavljena. Potem se je dejansko začelo delati na temu scenariju. Kakšen teden pred vojno se je zgodila tista peticija za zamenjavo Antona Drobniča. Kar naenkrat so začeli podpisovati peticijo za zamenjavo generalnega državnega tožilca, 7 dni pred vojno. Je bilo to naenkrat, je bil to ključen problem. Seveda ni bil problem Drobnič. Šlo je za poskus, da se Demos že takrat sprej in da koalicija pred vojno razpada. Potem so napovedali policijsko stavko za 27. junij, kar se danes pozablja. No, vse malo prej je bila pa ena druga stavka tudi. Napovedano je to splošno stavko, sem tisto se je izjelovila. Potem so neki avtoprevoznik iz avtobusa vozili okrog parlamenta. Kratka, veliko se je, to, kar se danes govori, se slovenska politika je bila enotna in kako smo delali za osamosvojitev, to ne drži. Enotno smo sprejeli zakon o plebiscitu in tudi takrat je zgledalo, da bo vsa stvar šla naprej z veliko enotnosti, ampak tisti, ki so imeli fige v žepu pri plebiscitu, so potem delali na tem, da se praktično ne bi pripravili na osamosvojitev. Zakon o obrambi smo sprejeli za en glas večine, zakon o vojaški dolžnosti enako. Obrambni proračun šele po 3 poskusih na skupni seji. Tako da, to je bil sem mal dolg uvod odgovor. Sem vesel, da si imel tele stvari. Tisto, kar je mene zaskrbelo, resno, je bilo zborovanje, ki ga je pripravil Demos na kongresnem trgu, mislim, da 3. junija, po teh pekarskih dogodkih, takrat, ko se je zdelo, da se bo slovenska politika razcepila. Mislim, da je Bučar prišel na idejo, da bi naredili eno zborovanje, tako da se pokaže, kako je pa ljudstvo vendarle še vedno na plebiscitni odločitvi. Ampak, ko se je najavilo to zborovanje, takrat je opozicija nastopila proti, mediji so nastopili proti. Govorilo se je, da če bo zborovanje, bo vojsko naredilo državni udar. Dejansko je to delovalo. Če se spomniš, na kongresni trg je prišlo morda 1500 ljudi. Bolj sami sebi smo govorili. Takrat je pa mene resno zaskrbelo, ki je zdaj teh 90% iz plebiscita, ko bo šlo za resno. Ja, sem vesel, da si tole predočil, ker jaz tudi nič mitično ne gledam na našo enotnost. Dvakrat se je enotnost zgodila, skoraj da bi rekel, ko ni šlo drugače. V plebiscitu je bilo tako, da Demos je sprejel odločitev, če bi opozicija bila proti, bi bil rezultat vseeno pozitiven. In potem je Demos imel še toliko potrpežljivosti in modrosti, da smo se pač pogajali z njimi in smo pristavili vse njihove zahteve. Kar se tiče večine, kar se tiče časa, kar se tiče 6-mesečnega odložnega roka, sprejeli smo vse predloge opozicije in potem niso več imeli nobenega formalnega razloga, da ne bili zajedni. Se je na srečo tako končalo. Nama čas kar hitro teče. Bova zdaj še en preskok naredila čez osamosvojitev. Mene zanima, kako vidiš zdaj ti 20 let pozneje slovensko tranzicijo. Kje smo ostali, oziroma jaz se sprašujem, kako je to, da ne pridemo iz roga, zdaj tudi ne pridemo zares iz neke garaže, ne pridemo iz Piranskega zaliva.
Kako je to, da se tolikrat ustavimo oziroma ne moremo iz te recimo razdeljenosti? Kar se tiče politične tranzicije, je Slovenija nekje tam ko Romunija. Nižje od Rusije, nižje od bivše Sovjetske zveze. To, da je Vladimir Putin prišel v katinski gost in se je poklonil katinskim žrtvom, ne? Prioritetno to, da je ruska državna televizija pokazala poljski film o Katinu. Trikrat. Ja, kot komercijalna televizija. To, da je šel Putin na tisto morišče tam pri Moskvi, kjer so v času Stalinovih čist, isto pobili na 10.000 ljudi in zelo jasno povedal, da je to zločin in da zato ni opravičila. To je več, kar je... Putin je bil KGB-ovc, ne? Je pač neka kontinuiteta, ne? Tiste politike. To je bistveno več, kot je slovenska kontinuiteta naredila na tem področju. To smo tam nekje, kjer je Romunija, oziroma še nižje. Mislim, da so pred nekaj dnevi je ustavno sodišče razveljavilo lustracijski zakon, ki so ga prej komaj sprejeli po zadnjih volitvah, ker tam ustavno sodišče je pač drugačna večina kot v parlamentu in se še vedno prepirajo okrog teh zadev, ker vse ostale države so več ali manj tukaj več naredile. Me zanima, si pričakoval, da bo Kučan v smislu posprave preteklosti oziroma odnosa do preteklosti naredil več? Ja. Zdaj, mislim, da vem, kdaj se je Kučan odločil, da ne bo več igral na dve karti, ne? Ko je šlo za slovensko samosvojitev. Mislim, da je bilo to v Poljčah takrat, ko smo sprejeli vojni načrt za primer agresije. Takrat pač ne, je bilo samo daljine, ker prej se je igralo na dve karti. No. Takrat naprej mislim, da se ni. Ne. Saj ne tako intenzivno in sem pričakoval, da bo šel razvoj potem pozitivni smeri naprej. Ne. Ampak že to, kar se je potem junija dogajalo po pekovskih dogodkih in to z Markovićem, se mi zdi, da pač brez njegove vednosti ni moglo potekati. Moram reči, da sem jo zelo hitro razočaral. Me zanima, kako... Te stvari so povezane, seveda. Tisti, ki ni bil iskreno za Slovenijo, tudi ni bil za tranzicijo. Ni bil iskreno za to, da se pač Slovenija normalizira. Takrat se je začela pol ta zgodba o več resnicah. Kako vidiš ti tri predsednike? Imeli smo dva in imamo tretjega. Vsi doslej so bili bivši komunisti. Vidiš med Kučanom, Drnovškom in Tirkom kakšne bistvene razlike? Ne, se vidim razlike med Kučanom in Tirkom na eni strani in Drnovškom na drugi strani. Če Drnovška ne bi zadela ta bolezen, se mi zdi, da bi Slovenija imela pač v njegovem času normalnega predsednika, ki je na nek način do določene mere tudi opravil s tranzicijo. Že je potem ta bolezen marsikaj zasuhala. Ne. Med sedanjim in prvim pa pač ne vidim razlike, gre za isto zgodbo več v resnicah. Da smo bili na političnem področju, kako pa gledaš stvari na gospodarskem, do kje smo pa tle prišli? Slovenci smo podjetni narod. Ne? Če bi Slovenija imela normalne razmere, če bi se razvijali skozi prejšnjo stoletje v normalnih razmerah, več ali manj normalnih razmerah, bi bila gospodarska razvita Slovenije na ravni Avstrije ali pred nami. To ne velja sem za nas, to velja. Po moje tudi za Češko, ne? Če primerja ne. Gospodarski razvoj Slovencev, Čehov, Avstrijcev, Italijanov v času Avstro-Ogrske.